Živijo, dragi Slovenci in Slovenke. Tale bohinjska trdinka je lanski trasla 300 metrov stran od vojašnice Bohinjska Bela. In zdaj jo bomo podelili po cel Sloveniji, da bomo imeli avtohtono koruzo, ne tretirano z strupi. In vas vabimo v soboto na Altermed, 17. mali travn v Celju, kjer bomo imeli svojo stojnico, rodovni vrtičkarji. In imamo še meliso za čebelarje, pa ajdo za čebelarje. Tako da ste vabljeni na svetovno zabavo. Delili bomo pa vrečke semena za raj, ker bomo zdaj v Sloveniji naredili raj. In bomo posadili 600 milijonov sadnih dreves, pa ostalih stvari. Se vidimo.